Spoštovane gledalke in gledalci, novinarke in novinarji, državna sekretarka na Ministrstvu za zdravje, magistrica Marija Magajne, predstojnik Centra za nalezljive bolezni v Nacionalnem inštitutu za javno zdravje, dr. Mario Fafangel, ekipa UKOMA, gospa tolmačka za slovenski znakovni jezik, sodelavci v moji ekipi, državljanke in državljani. Lepo pozdravljeni na izredni novinarski konferenci o izzivih COVID-19. Na današnji dan so bili pred 30 leti razglašeni rezultati plebiscita, zato danes obeležujemo državni praznik, praznik vseh nas, dan samostojnosti in enotnosti. Ob okrogli obletnici se naša država sooča z največjim zdravstvenim pa tudi gospodarsko-družbenim izzivom, ki je zaznamoval večji del letošnjega leta. Naj bo trenutna kriza priložnost za vnovično povezovanje in prepoznavanje vsega, kar je v življenju pomembno. In zdravje je zagotovo na vrhu tega seznama. V prvem valu smo skupaj zmogli premagati virus in tudi tokrat, drugič, nam bo to uspelo. To pot tudi s pomočjo cepiva, ki je danes zgodaj zjutraj, še pred 4. uro zjutraj, že prispelo v Slovenijo. Na mejnem prehodu Karavanke je vozilo z dragocenim tovorom stopilo ob 3. uri in 46 minut in v spremstvu slovenske policije prispevalo v Ljubljano ob 4. uri in 42 minut. V UKC Ljubljana so prvo pošiljko cepiva ob 6. uri prevzeli, razložili in pregledali, v nadaljevanju pa prepeljali na Nacionalni inštitut za javno zdravje. Cepljenje se bo, tako kot napovedano, pričelo že jutri. Najprej bodo na vrsti stanovalci domov za starejše, ki virusa še niso preboleli, priprave na cepljenje pa so že v polnem teku. O tem več v nadaljevanju z našima gostoma. Še preden pa preidemo k osrednji temi današnje izredne novinarske konference, cepivu oziroma cepljenju proti COVID-19, pa si poglejmo še zadnje epidemiološke podatke. Na včerajšnji praznični dan je bilo opravljenih bistveno manj testiranj kot prejšnje dni, kar je pričakovano. Včeraj je bilo opravljenih le 1336 testiranj s PCR testi, potrjenih je bilo le 358 novih okužb. Delež pozitivnih PCR testov je znašal 26,8%. Prav tako je bilo včeraj opravljenih 125 hitrih antigenskih testov. S hitrimi testi je bilo potrjenih 7 novih okužb. Delež pozitivnih hitrih testov pa je znašal 5,6%. Kako je bilo s testiranji pretekle dni, pa si bomo pogledali v naslednji tabeli. Tabela je že na zaslonu. Poglejte, za vsak dan posebej imamo najprej pri PCR testih napisano število testiranj, torej včeraj 1336, od tega potrjenih 358 ali 26,8%. Pri hitrih antigenskih testih včeraj izjemno malo, 125, dan prej pa kar 7236 testov. Od tega je bilo 420 pozitivnih ali 5,8%, včeraj pa 7 ali 5,6%. In še skupno število testiranj po posameznih dnevih za eno in drugo kategorijo. Mi pa gremo naprej pogledati, kaj je bilo v bolnišnicah. Včeraj je bilo iz bolnišnične oskrbe odpuščenih 29 pacijentov za COVID-19. V bolnišnici pa je bilo skupaj sprejetih 80 novih oseb. Tudi dan pred tem je bilo na novo sprejetih 80 oseb, odpusta pa je bilo v četrtek bistveno več, in sicer je bilo iz bolnišnic v četrtek odpuščenih kar 106 oseb. Skupno število COVID pacijentov, ki so včeraj potrebovali bolnišnično oskrbo, je bilo 1165 oziroma 23 več kot v četrtek. Na oddelkih intenzivne nege se je včeraj zdravilo 209 oseb, 8 več kot v četrtek. Tudi včeraj smo žal imeli smrti. V bolnišnicah je umrlo 18 oseb, v domovih za starejše še 7, skupaj torej 25. Vsem svojcem in bližnjim izrekam iskreno sožalje ob njihovi izgubi. Poglejmo še grafično predstavitev dogajanja v minulih dneh. Skrajno desno je včerajšnji dan, ki kaže, da je bilo sprejemov približno enako kot dan pred tem, odpustov pa bistveno manj in tudi smrti je nekaj manj. Če pogledamo naslednjo razpredelnico,
vidimo gibanje, če pogledamo zadnje 4 dni na bolniških oddelkih. Začeli smo 23. s 1022 bolniki, potem je padlo na 979, se spustilo potem na 941 in se včeraj spet nekoliko dvignilo na 956. Če govorimo o dogajanju na intenzivnih oddelkih, pred 4 dnevi 204, pa potem skok na 210, pa spet padec na 201 in potem na 209. Danes zjutraj je bilo spet 201, ampak to še nimamo grafično prikazano. Skupno število bolnikov pa 22. 1261, 23. 1226, potem pademo 24. pod 1200 na 1189, pa potem še navzdol na 1142 in potem rahel porast včeraj na 1165. Tako, prehajamo še zdaj k osrednjemu delu današnje novinarske konference. K besedi najprej vabim državno sekretarko na Ministrstvu za zdravje magistrico Marijo Magajne, za njim potem še drugega gosta. Na vprašanja pa bosta odgovarjala potem, ko oba predstavita načrt cepljenja, ki se bo začel izvajati jutri, danes pa tečajo že intenzivne priprave. Torej, gospa državna sekretarka, prosim za vašo predstavitev. Lep dober dan in danes je res lep dan. Kot ste že slišali, je v Slovenijo prispela prva pošiljka cepiva proti COVID-19. Gre za zagotovo za prelomen trenutek v boju proti pandemiji, ki nam je nekako krojila in nam še kroji življenje v tem letu. Ne moremo še reči, da gre za konec epidemije oziroma pandemije, lahko pa rečemo, da gre za začetek konca. Cepivo seveda pomeni pomemben del, ampak še bolj pomembno je cepljenje, se pravi, da se za cepljenje odločimo. In to cepljenje bo pomagalo pri tem, da se bodo počasi začela obnavljati področja življenja, ki so se sedaj tako spremenila. Ampak kot rečeno, v tem trenutku smo šele pri začetku konca. In to vsejen ta luč na koncu tunela, na koncu predora, pa vseeno naj nam pomaga, da bomo skupaj zdržali še te ukrepe, ki jih moramo zdržati, kajti virus je med nami, kroži med nami in samo skupnimi napori z upoštevanjem vseh ukrepov, poleg vsega tega, kar velikokrat ponavljamo, se pravi nošenje maske, vzdrževanje distance, 1,5 do 2 metra, in pa razkuževanje, umivanje rok, so še drugi ukrepi, ki veljajo pač za posamezne dejavnosti in teh se moramo držati, da bomo potem z cepivom pa res lahko uspešni. Danes smo v Slovenijo prejeli 9750 odmerkov cepiva, ki bodo tekom dneva pripravljeni in jutri razpeljani do zdravstvenih domov, ki bodo poskrbeli za cepljenje v domovih starejših občanov, tako da se cepljenje najprej zagotovi za najbolj ranljive prebivalce pri nas. Poleg stanovalcev v domovih starejših občanov bodo cepljeni tudi tisti delavci, zdravstveni delavci in drugi v domovih starejših občanov, ki delajo neposredno s to najbolj ranljivo populacijo in tudi nekaj najbolj izpostavljenih zdravstvenih delavcev in sodelavcev v bolnišnicah.
V naslednjem tednu, torej še pred koncem leta, bomo v Sloveniji prejeli še nekaj cepiva, tako da bo do konca leta 2020 skupno v Slovenijo prispelo 16.575 odmerkov oziroma bo cepljenih toliko oseb. Enaka količina odmerkov se potem pričakuje vsak teden v naslednjem letu. Po treh tednih je seveda potrebno začeti cepiti z drugo dozo, se pravi z drugim odmerkom cepiva, da se zagotovi čim večja zaščita vseh teh, ki so cepljeni. Pomembno je, in mislim, da bomo o tem govorili več v nadaljevanju, da se zavedamo, cepivo seveda pomeni pomemben doprinos, ampak cepivo je tukaj. Moramo biti in izvesti cepljenje. Hvala lepa. Lepo pozdravljeni. To je endgame, to je res tisto zadnje poglavje. V resnici začetek zadnjega poglavja COVID-19. Pred kratkim smo odpirali darila. V resnici bolj še tako. Pred kratkim smo tisti, ki smo najbolj privilegirani, odpirali darila. Danes, nekaj dni zamude, je pa prišlo darilo, ki je neposredno in posredno za vse nas v Sloveniji in edino, kar je lahko in upam, da bo za vse v svetu, ker sam tako bomo lahko epidemijo premagali. Imamo varno in učinkovito cepivo. Dovolite mi, da vse te groze, ki smo jih imeli to zadnje leto, je malo nasmeška pod masko, res je. In potem gremo naprej, a ne, kakor je državna sekretarka rekla. Varno in učinkovito cepivo. Varno in učinkovito cepivo, pri katerem se ni nič rezalo ovinke, da bi prišlo prej. Je varno in je učinkovito za vse. Zato, ker zadeva se ni začela pred desetimi meseci. Torej ja, v desetih mesecih se je naredilo tisto, kar ponavadi traja 10 let. V desetih mesecih smo prišli do tega, da je danes v Sloveniji varno in učinkovito cepivo proti bolezni COVID-19. Ampak zgodba se je začela vsaj 17 let nazaj, leta 2003, ko je prišel prvi SARS-CoV-1 virus ven. Zgodba se je začela, če smo čisto pošteni, vse sloni na znanosti na prejšnjih raziskavah, torej zadeve so se začele 30 let nazaj, da smo danes prišli v 10 mesecih do cepiva. Se je začela z raziskavami na DNK-ju, na RNK-ju in vsega tega, da smo lahko prišli pri izmenjavi podatkov v poznavanju virusa, da smo lahko prišli v 10 mesecih do tega uspeha. Ni bila lahka, milijon je bilo nemogočih stvari za najditi rešitev. Kako mRNK funkcionira, torej messenger RNK, kako lahko naredimo točno tisti protein, s katerim bomo lahko pač izvali imunost. To pomeni, da smo mogli vedeti, kako je virus narejen in to se je začelo takoj. Dan, ko smo imeli sekvence virusov, so te informacije se širile po celem svetu in se je že tisti dan začelo pripravljati cepivo. Izzivov je bilo nešteto, kako zdaj to molekulo, ki bo v cepivu, ki bo pomagala nam varno razviti imunost, kako jo prenesti do celice, kako enkrat, ko se cepimo, jo naš imunski sistem ne uniči takoj, kaj ti molekula je zelo labilna. Saj ste videli, kako jo treba shranjevati in paziti z njo. Enkrat, ko pride notri, kako prepričati naše imunske celice, da jo naše povedano povlečejo notri, kako prepričati naše tovarne, naše ribosome, da bojo proizvajali ta spike protein koronavirusa. Vse to se je naredilo zakaj? Zato, ker znanost je pač zmagala, zato, ker se je verjelo v znanstvenike, ki so dokazali, da nemogoče je mogoče. Ne? Vse je nemogoče, dokler potem ni več. In to je bilo to. So uspeli razviti nekaj, so verjeli v njihove ideje, tudi če jim so nekateri so pravili, da so nemogoče.
In družba jim je tudi zaupala, ne, jim je omogočila raziskavo. Mogoče je bilo težje, v tem zadnjem letu je bilo raziskovati na tem področju verjetno lažje, ampak upam, da to ne pozabimo, zato ker naslednja pandemija bo tudi prišla in zdaj smo v 10 mesecih prišli do cepiva. Kar si želimo je, da ob naslednji bomo lahko v 100 dnevih imeli cepivo, ki nam bo pomagalo ustaviti to grozo, ki se nam dogaja. Torej, mRNA cepivo je v Sloveniji, ime, vsi ga poznamo kot Pfizer, BioNTech cepivo, ima pa eno ime, ker ne vem sicer, kako se angleško točno pove, Comirnaty je pa ime. Jaz bom samo povedal, ki pa je, dajmo reči, mešanica. Community, immunity, RNK in COVID. Vse to je, torej cepljenje za skupnost, imunost za skupnost. Kaj se dogaja v svetu? Mislim, da so cepli že 3,5 milijonov oseb, UK, Združeno kraljestvo je nekje tam pri 700 tisoč, v Slovenijo je danes prišlo 9750 odmerkov tega cepiva. Ampak dobre novice niso še končane, zato ker to ni edino cepivo, ki ga bomo imeli, ki smo pripravljeni, prihajajo še druga cepiva, odmerkov, samo količinsko bo več, pa tudi več različnih cepiv bo na voljo, to nam bo pomagalo. Epidemiološko, pa kam gre to cepivo v Sloveniji? Epidemiološko gre tam, kjer je najbolj etično in najbolj smiselno. Gre varovati življenja najbolj ranljivih, gre v domove starejših občanov za oskrbovance in za zaposlene. To je najbolj, dajmo reči, učinkovit način rabe teh omejenih količin cepiva, ki imamo sedaj na voljo. In zato ni bilo nobenega govora, kdaj se bo začelo cepiti. Začne se cepiti takoj, ko je cepivo na voljo. Ni za zgubiti niti en dan. Noben zdravstveni delavec, sodelavec ni bil nobenega dvoma, da če je to sobota, če je to nedelja, če je to predpraznično, ni nobene razlike. To je tisto, ki nam bo sedaj pomagalo, da te grozne številke, za katere kašenkrat imamo občutek, da ratamo mogoče tudi topi, imamo pač število umrlih na dan. Ampak to je groza. To je de facto groza, ki je nesprejemljiva. In zdaj s cepivom gremo točno tam. Vsake tistih 9750 vial v resnici je lahko eno rešeno življenje. In to bomo zagotovili čim hitreje in čim prej. In to ne samo hvala zdravstvenim delavcem, ampak hvala vsem zaposlenim, ki so delali in znanosti, ki je delala do sedaj, da smo prišli do tega. In naprej, ker to bo zdaj podvig. Ne? Če cepljenje je bilo podvig znanosti, če cepivo je bilo podvig znanosti, je cepljenje podvig naše družbe. Zato, ker bomo mogli cepivo pač prinesti do tam, kjer ga rabimo in cepivo bo moglo tudi biti sprejeto strani vseh nas. To pomeni zahvala vsem, ki delajo in bojo v teh dnevih in v naslednjih mesecih pošteno in so že garali, da bo to resnica. Še enkrat, samo cepljenje je tisto, ki bo dejansko rešilo življenja, ne cepivo samo po sebi. Zato je pomembno, da ko pridemo na vrsto, ko bo naš trenutek za se odločiti, ko bo cepivo na voljo za nas, tisto je, takrat se moramo odločiti in takrat, domače povedano, samo ena odločitev racionalna, samo ena odločitev je tista, ki je mogoča, ki temelji na znanosti, ki temelji, da skrbiš za tvoje zdravje in kakor si želimo, da postanemo, če že nismo to, da skrbimo za druge. V tistem trenutku se moramo odločiti, da pač, ja, cepivo, ja, se bom cepil in zavihaš rokav. Jaz se gotovo bom naredil, ko bom na vrsti. Dajmo popaziti v teh naslednjih dnevih. Veliko bo misinformacije, veliko bo, dajmo reči, lažnih preplah, na katero se bomo močno odzivali. Dajte nam vsi pomagati, ne skočiti takoj na prvo žogo, ko je kakšna sicer zelo, tako dajmo reči, udarna informacija o cepljenju, ampak take udarne informacije, ki se potem izkažejo kot lažne, naredijo zelo, zelo veliko škode. Naj vsak popazi, kateri so tisti viri informacije, ki jim zaupa, tukaj le bomo naredili vse, kar se bo dalo, transparentno se bo komuniciralo o cepljenju, podatki bojo na voljo in to je to, ne skočiti na tisto prvo žogo. Veliko bo mogoče tudi agresivne komunikacije v tej fazi strani raznih skupin, ki bojo širile razne novice, razne preplahe o cepljenju. Še enkrat, o cepivu, ki je varno in učinkovito. Zakaj? Vam povem zakaj. Zato, ker sedaj
smo vsi videli, čeprav znanstveniki govorimo že več časa, ampak zdaj smo vsi videli, kakšna groza in katastrofa je svet brez cepiva in brez cepljenja. Kaj pomeni bolezen, kot je COVID, za katero je cela populacija neimuna, z enim rejem, tam približno okoli 3, in kakšne škode in kako nas je postavila na kolena in kakšne žrtve so. Pomislite, ko se to zgodi za eno bolezen, ki ima rej, torej kapaciteto, da se širi kot ošpice, ki je čez 12. Kakšna dodatna katastrofa bi bila. Ampak tam smo rešili. Tam smo rešili s cepljenjem. Torej, zdaj je vsem pred očmi, da je, kaj bi bilo brez cepljenja. In še enkrat tisto, ki smo pri tem skoraj iz knjig govorili, ne, cepljenje je najbolj učinkoviti javnozdravstveni ukrep ali pa zdravstveni ukrep, ki je rešil največ življenj. Ja, jasno je. In zdaj bo tudi pred oči vseh to, da bo ravno cepljenje tisto skupaj z vsemi našimi trudi, to, kar nas bo pripeljalo ven iz tega tunela. In zaradi tega bo veliko novic. Ampak tokrat jaz upam, da strokovnjaki, znanstveniki ne bomo preveč z rokavicami. Bomo jasno povedali, da ni sedaj trenutek za teorije, za rote, za lažne preplake. Trenutno se je za odločiti racionalno s podatki, ki so na voljo. Varno cepivo je, ni razloga, da se človek ne bi cepil, ko pač lahko to opravi. Kako je državna sekretarka rekla, je edino to še začetek zadnjega poglavja COVID-19. To ne pomeni, da se od danes naprej je vse po starem. Dih obratno, ne. Sedaj bomo s tem cepivom lahko res rešili življenja, torej bomo cepili tiste, ki imajo največje tveganje za slab potek, ampak iz vidika skupnosti je še vedno pomembno vse to, kar smo se naučili v teh mesecih, toliko bolj. Zato, ker da bo cepivo imelo tisti učinek, tisto kolektivno imunost, moramo cepiti vsaj 60% populacije. Tole nas še čaka, ne. Čeprav bomo, upam, hitro uspeli doseči tudi nekaj takega. To pomeni, da vse, kar smo se naučili, maske, zadrževati se rajše v odprtih prostorih, zračiti notranje prostore. Vse to je toliko bolj pomembno. Dajmo eno prispodobo. Kakor ko poganjate vašega otroka na gugalnici, ne? Se gre sam, ne? Ampak cepivo je tisto, ki nas bo zadaj z eno roko potiskalo in pomagalo. In da bomo šli vedno više. In lahko, lažje nam bo. Se bo zagon, cepiva bo vedno več, različnih proizvajalcev bo na voljo. Ta imunost, ki bo cepivo doprineslo, bo nam dalo tisti elan in dobro voljo. In najprej bo šlo učinkovalo tam, kjer so številke najbolj grozne. To pomeni na smrti. V redu. Zdaj je sam čas še za kratko zahvalo. Za kratko zahvalo vsem, ki bojo delali in so delali med prazniki in še naprej. Zahvala vsem zdravstvenim delavcem in sodelavcem. Dajmo reči, stanje v bolnicah je še vedno, zdravstveni sistem je še vedno pod groznim pritiskom, tako da to je zdaj tista luč na koncu tunela, ampak še vedno moramo narediti vse, da pomagamo, da ta naš sistem pač zdrži ta pritisk. Moramo se zahvaliti vsem, ki bojo, da to niso samo zdravstveni delavci in sodelavci, to so vsi administratori, vsi tisti, ki bojo cepivo prevažali, vsi naši šoferi, vsi tisti serviseri hladilnikov, ki serviserijo hladilnike tudi na -80, a ne smo se sedaj naučili. Vsi tisti bojo delali neprekinjeno, da bomo prišli iz cepiva, podvig znanosti, na cepljenje, podvig naše družbe. Jaz se bom pa sam še osebno zahvalil dvem krasnim epidemiologinjam, to je dr. Marta Grgič-Vitek in dr. Veronika Učakar, dve čudoviti strokovnjakini na področju cepljenja, ki bojo 100-krat več, kakor vem jaz, in so delali in delajo še vedno non-stop, da bomo dosegli ta podvig človeštva, ki je to cepljenje. In ne samo, da so krasne strokovnjakinje, so tudi krasne osebe in je tudi prav, da se to sliši. V redu. Zdaj je pa čas, da gremo iz cepiva na cepljenje, da se nalezimo dobrih navad in ko je naš trenutek, da se cepimo. Hvala lepa. Hvala lepa predstojniku Centra za nalezljive bolezni v Nacionalnem inštitutu za javno zdravje, dr. Mariju Fafanglu. Vsi trije bomo zdaj na voljo za morebitna vprašanja in predlagam, da najprej zastavite vprašanja državni sekretarki Mariji Magajne. Prvo vprašanje bo za radio Ognišče zastavila gospa Tanja Dominko. Izvolite, prosim.
Ja, lepo pozdravljeni. Zanima me, kako se bodo upoštevale vse te prijave tistih, ki so se doslej prijavili za cepljenje. Kakšen bo vrstni red? Ja, hvala lepa za to vprašanje. Kot je dr. Fafangel povedal, najprej velja vrstni red prednostnih skupin za cepljenje in to je poglavitno. Se pravi, takoj za stanovalci v domovih starejših občanov in zaposlenih tam ter vseh zdravstvenih delavcev in sodelavcev pridejo naslednja skupina so bolniki in pa starejše osebe, ki živijo izven institucij. Kritična infrastruktura, se pravi, nekaj imamo še zaposlenih, kjer je zelo pomembno, da se čim prej cepijo in splošna populacija. Kjerkoli bodo, predvsem za splošno populacijo, je seveda ta prednost na tisti, ki so se prijavili, bo potem upoštevano vendar v okviru pri njihovih zdravnikih, ker predvideva se, da še vedno bodo prednostno cepili izbrani osebni zdravniki. Zelo verjetno pa, če bo tako, kot predvidevamo, cepiva zadost, bodo organizirane tudi posebne druge enote za cepljenje. Hvala lepa. Naslednje vprašanje za 24 ur zastavlja gospa Urška Šestan. Lepo pozdravljeni. Mene pa zanima številčno, koliko bo jutri cepilnih mest in koliko odmerkov bodo dobili posamezni domovi in omenili ste tudi bolnišnice. In pa morda, če se že ve, kdo bo prva oseba, ki bo cepljena v Sloveniji. Hvala. Cepili bodo predvidoma popolnoma v vseh zdravstvenih domovih. Se pravi, vsi zdravstveni domovi so z posameznimi domovi starejših občanov povezani in bodo izvedli cepljenje. Če bi se zaradi kakršnih koli razlogov cepljenje jutri ne moglo izvesti, se bo izvedlo takoj v ponedeljek, vendar po naših podatkih in informacijah bi bilo to lahko res samo izjemoma. Večino zdravstvenih domov je z domovi starejših občanov dogovorjenih, da cepljenje izvedejo jutri. Zdaj, kdo bo čist ta prva oseba, ki bo cepljena pa v tem trenutku še ni znano. Imamo še eno vprašanje za državno sekretarko Marijo Magajne. Časopis Slovenec, to je gospa Alenka Gabrovec, zastavlja naslednje vprašanje. Pozdravljeni. Omenili ste, da bojo osebni zdravniki izbirali nadaljne pač, kandidate za cepljenje. Mene pa zanima, ali so zdravniki že dobili kakšna navodila, kako to ne izvedajo. Daj bomo pa v bistvu državljani potem od zdravnikov dobili napotke oziroma usmeritve glede cepljenja. Hvala. Zdravniki so v tem trenutku, kot rečeno, v zdravstvenih domovih predvsem vključeni v cepljenje za domove starejših občanov, potem pa za cepljenje tudi zdravstvenih delavcev in sodelavcev, se pravi cepljenje med sabo. Velja tako za bolnišnice kot za zdravstvene domove in seveda tudi druge izvajalce, koncesionarje, tudi zasebne zdravstvene delavce in sodelavce. Zdravniki v tako koncesionarji kot v zdravstvenih domovih, se pravi izbrani osebni zdravniki, so bili že pozvani, da počasi začnejo pripravljati oziroma predvideti te skupine za cepljenje. Še eno vprašanje ima gospa Urška Šestan za 24 ur. Ja, mene zanima glede še interesa pri zaposlenih v domovih starejših, ki je precej nizek.
Boste tu izvajali kakšne aktivnosti, izobraževanja na tem področju, da bi se ta odstotek precepljenosti dvignil? Ne? Pri oceni tega interesa je potrebno vedeti, da je tako med stanovalci kot med zaposlenimi veliko teh oseb COVID že prebolelo. To sicer ni kontraindikacija za cepljenje, vendar v tem trenutku, ko delamo, ko to zaenkrat še majhno količino cepiva razdeljujemo tako, da bi bilo najbolj učinkovito, se cepijo osebe, ki s COVID-om še niso bile v stiku. To pomeni, najprej se bodo cepili oskrbovanci v domovih oziroma stanovalci v domovih, pa tudi zaposleni, ki COVID-a še niso preboleli. In ko to pogledamo, ta delež ni več tako majhen, vendar pa seveda bi si mi želeli in bomo tudi se prizadevali, da bo ta delež še večji, da bi se pocepilo čim večje število tako zaposlenih kot oskrbovancev. Hvala lepa, državni sekretarki. Imamo kako vprašanje za dr. Marija Fafangla. Imamo. Urška Šestan. Ne, pardon, TV Slovenija, Sara Neubauer. Dobar dan. Vemo, da, sta za da cepivo začne delovati, potrebujemo dva odmerka, ampak morda zdaj jutri se začne cepljenje v domovih. Kaj to pomeni, kaj ta prvi odmerek pomeni za oskrbovance, kdaj se potem začnejo proizvajati ta protitelesa, kaj pomeni, če je nek oskrbovanec, ki bo recimo jutri cepljen, potem v naslednjih tednih v stiku z nekom, ki je okužen, ali je že imun, oziroma če vprašam drugače, kdaj bodo ti ljudje, ki bodo jutri cepljeni, lahko brezskrbno se družili morda s svojimi bližnjimi, ne da bi jih skrbelo, da bi se okužili. Ja, hvala za vprašanje. Seveda, študije so narejene, tudi ta študija z od Pfizer BioNTech oziroma od Comirnaty cepiva. Endpoint te raziskave je bilo pač zaščita proti COVID bolezni, a ne, ne proti okužbi, torej zaščita proti blagi in tudi hudi COVID bolezni. Endpoint je bil merjen 7 dni po drugem odmirku, ker smo slišali pa, da drugi odmirek je po 3 tednih, a ne, po 21 dneh od prvega. Tako da je pa to nikoli ni cepljenje, ni nek ena zadeva, ki je on-off, a ne, ali si imun ali nisi imun. Ti tri proti teles in celične imunosti pač postopoma rastejo. In veliko je trenutno strokovne debate in se kaže, da je učinkovitost že kar zelo dobra po enem odmirku, ampak zdaj točnih podatkov ne in, če, in kaj se zdaj splača, če že po enem odmirku, ne, kolikšna je ta zaščita, ni, ker študije so bile narejene za zmeriti pač po protokolu učinkovitost, za recimo cepivo Moderne je bilo 14 dni po drugem odmirku, za cepivo Comirnaty od Pfizerja je bilo pa 7 dni. Tako da je že en velik korak naprej vsekakor. Je dobro se nakazuje iz vsejno izsledkov teh raziskav, ki jih imamo na voljo, da zaščita je že dobra po prvem odmirku. Ampak ukrep in pazljivost seveda pa temu se ne bomo še mogli odreči tako hitro. Naslednje vprašanje bo za 24 ur zastavila gospa Urška Šestan. Ja, pozdravljeni. Verjetno ste že pripravili kakšen izračun, kdaj bi lahko dosegli to neko kolektivno imunost 60%. Aha, časovno mislite, to je vezano res, kako bo cepivo na voljo, katero cepivo bo na voljo. Tudi odvisno, veste, moramo se sploh videti, kako bomo lahko cepili, ker kot ste videli, različna cepiva imajo različne pogoje shranjevanja. Pfizerjevo cepivo je res tako bolj zahtevno. V pipelineu je pa ogromno cepivo, ki ima tudi malček lažjo distribucijo in to bi lahko pomagalo, da takšna številka ne, za kolektivno imunost, ki vseeno gledamo še kje je, se vidimo podatki v zadnjih dnevih, ne, okoli tega virusa in kako se ta naš R spreminja. Ko se spreminja R, se spreminja tudi seveda odstotek, ki je potreben za dosež kolektivno imunost. Ne vemo še točno to, če bo 60 ali kaj več, ampak skratka, kako hitro bomo pa lahko to deployali, prišli na teren in dosegli to številko, je odvisno od samega cepiva. Infrastruktura se bo že pripravila, sem prej moramo vedeti, na kaj se mora ministrstvo za zdravje in cela infrastruktura pripraviti, torej kiro cepivo bo prej na voljo in druga zadeva pa je, se Comirnaty
generati smrti, community, skupnost. Torej, enkrat, ko je cepiv na voljo, more pa vsak narediti tisto odločitev edino logično, da reče, ja se bom cepil zase in za druge. Naslednje vprašanje za Radio Ognjišče zastavlja gospa Tanja Dominko. Lepo pozdravljeni. Zanima me, gospod Fangl, kakšni so rezultati dosedanjega cepljenja po svetu in morda tudi ta gesta, kako bi ocenili oziroma ali nameravate spodbuditi tudi predstavnike oblasti, da se cepijo. To bi bila ena dobra spodbuda za ostale državljane. Mislim, dobro gre se s številke, smo rekli, ne, mislim, Združeno kraljestvo, tako ki je res pred kratkim začelo, se bliža, se mi zdi 700 tisoč odmerkov cepiva je že šlo na teren. Ne. Zdaj to zavidit učinek na epidemiološko krivuljo je težko, trenutno bo bolj učinek, gremo res bolj kot ta efekt na skupnost, je trenutno ta efekt bolj na posameznika, ki se cepi. Ne, da zavarujemo tiste najbolj ranljive. Potem bo pa ta efekt na skupnost hmalo zatem. Rekla pa ste še vprašanje glede tega, da bi se take relevantne osebe cepile. Jaz mislim, da vsekakor najprej ne se cepijo tisti, ki bojo največ imeli od tega. Ne, tako da jaz mislim, da je vseeno najbolj relevantno, da se cepi tisti, ki cepivo res, res rabi, ker ni eno cepivo. Je cepivo tam, ker bo naredilo največ učinka, tam, ker bo rešilo življenje. Potem je pa stvar debate verjetno bolj komunikologu, ali ena relevantna oseba, ki ima zaupanje ljudi, če s to gesto pač spromovira, a ne, to, da bo pa spremenljivost večja, to je zagotovo pride v poštev. Ampak verjetno mi nismo še tam, ne, mi s temi odmerki cepiva grejo tam, ko morajo iti. Naslednje vprašanje, gospa Sara Neubauer za TV Slovenija. Vemo, da v domovih je okrog 20 tisoč oskrbovancev, kar polovica jih je pa COVID že prebolela oziroma so trenutno okuženi. Zdaj, če sem prav razumela, se bo najprej cepilo to polovico, ki COVID-a še ni prebolela. Kaj pa potem bodo na vrsti ti oskrbovanci, ki so COVID že preboleli, bo na vrsti prej kdo drug in morda kaj pomeni za nek dom za starejše, v katerem je recimo polovica ljudi cepljena, polovica je COVID že prebolela, če bi se cepili tudi zdravstveni delavci, ali to pomeni, da obstaja neka kolektivna imunost potem morda v tem domu, da bi se lahko odprl za obiskovalce? Takole. Najprej cepiti tiste, imunost COVID trenutno smatramo, da verjetno ene 3 mesece še traja, ne? Tako podatki nakazujo, da 3 mesece po preboleli bolezni verjetno si zaščiten. S tem konceptom seveda gremo to, da uporabimo cepivo na najbolj učinkoviti način. Tudi to, mislim, in je jasno in je etično, kam more iti, zato je šlo v domove. Pa tudi v domovih, veste, odločitev ni bila enostavna, ker tudi je še vedno neko tveganje, gremo s cepivom nekam, ki je izbruh, ne? Kar pomeni, da je lahko oseba že bila nekako izpostavljena in sedaj bomo cepili. Ampak to je tisto, ki je najbolj racionalno sedaj narediti. To, da ne bomo grozno presenečeni, če se zna zgoditi, ne, in to ne bo nobena teorija zarote, ker mi smo dali cepivo tanko, bo najbolj, ker tista oseba ne vemo, če je bila izpostavljena ali ne, ampak gre v DSO. Pomeni, da če je bila mogoče prej izpostavljena in preden bo razvila imunost, bo lahko tudi zbolela in potem mogoče bo naslovnica, ne, se je cepil proti COVID-u in je zbolel. Ja, seveda, ne, se lahko zgodi. Ni zagotovo zbolel zaradi cepiva, zaradi tega, ker je znanstveno nemogoče, da zboliš zaradi cepiva, ne, to pač ne more zgoditi, ne, ampak se bojo takšni pojavi pač dogajali. Govoriti pa o kolektivni imunosti v enem takem mehurčku, kakor je DSO, je vseeno zelo težko. Veste, to je populacijski pojem, ki pomeni, da če imaš tudi ene neimune osebe v skupnosti, je vseeno virus ne najde poti, da se učinkovito širi. Zdaj, to preslikati na ta mehurček, ki je DSO in reči, da je v tem DSO-ju lahko vse prosto, je malček nevarno. Mislim, še vedno bomo imeli ene ukrepe, ampak varnost tistih, ki so se cepli in v DSO in tistih, ki so preboleli in tistih, ki se pač ne bojo cepli, bo še vedno treba vzdrževati vsaj nekaj časa za pač ukrepi, ki smo jih navajeni na populacijski ravni. Žal. Še zadnje vprašanje za časopis Slovenec zastavlja gospa Alenka Gabrovec.
Pozdravljeni. Malo prej ste omenili ravno to, da ko zboliš, si 3 mesec imun. Ljudje zelo bega to, kaj pomeni ta 3-mesečna imunost potem, ko zboliš. In kaj dejansko drugega ti daje cepivo? Da boš zdaj imun, to pomeni, da če boš cepljen, boš se mogoče 3 mesece, pol leta, eno leto ponovno cepiti, ali bo to doživljenjsko. Bi lahko prosim malo obrazložili, kakšna je razlika med imunostjo potem, ko zboliš, in imunostjo, ki ti jo daje cepivo. Hvala. Ja, zelo relevantno vprašanje. Hvala. Zdaj tukaj le še vedno glede imunosti in trajanje imunosti, torej dajmo reči glede trajanje zaščite po preboleli bolezni, pač naše znanje nadgrajujemo. In zdaj se pokaže, da je zelo, zelo težko, da bi se človek ponovno imel relevantno klinično okužbo, ne, v 3 mesecih po preboleli bolezni. Ampak to še vedno vseeno svetujemo, da se vsi, tudi tisti, ki so preboleli, še vedno držijo vseh priporočil glede preprečevanja širjenja virusa. Zato, ker je še veliko neznank. Če pa primerjamo imunost po preboleli bolezni in po cepljenju, v resnici se vidimo, da je praktično boljši odziv po cepivu. Torej, se izove še višje titre, višji odziv po cepljenju. Tako da lahko pričakujemo, da bo ta imunost po cepljenju kar bolj dolgotrajna skoraj kot tista po preboleli bolezni. Vem, da vsi si želijo, da damo tisti jasen mejnik, ne, koliko točno časa je in koliko časa bo. In, ampak je pogojeno na tok stvari, tudi če se bo virus mogoče spreminjal naprej, mogoče ne. Tako da kar vemo je, da glede podatkov, ki so zdaj na voljo, je boljši odziv po cepljenju, kako preboleli bolezni. Verjetno bo dolgotrajno, nekatere študije govorijo 8 mesecev, nekatere študije govorijo več. Tako da tle zbiramo še vse podatke, ampak zelo dober učinek cepljenja. In ta odločitev, da se ne cepi osebe, ki so prebolele, je trenutno samo pogojen na to, da imamo tok malo cepiva in moramo uporabiti ga čim na bolj učinkovit način, če ne bi se cepilo vse v DSO-ju takoj. Hvala lepa. Hvala lepa, dr. Fafanglu, za odgovore in pojasnila. Je morda kako vprašanje tudi zame? Je. Za 24 ur, gospa Urška Šestan. Ja, pozdravljeni. Jaz sprašujem v imenu kolegice, ki pripravlja prispevek po smučanju, in sicer sprašuje, kako komentirate očitno državljansko nepokorščino, ki jo na Krvavcu izvajajo žičničari in bodo potem inšpektori kazen izrekali vsak dan. In drugo vprašanje vezano na to, kako in kdo si je zamislil negativni test za pogoj za smučanje. Hvala lepa za obe vprašanji. Če pogledate razmere v Evropi, pogledajte Zvezno republiko Nemčijo, ki ima bistveno boljšo epidemiološko sliko kot mi, in pri njih so vsa smučišča zaprta. Pogledajte Francijo, njih je samo 60 in nekaj milijonov, imajo bistveno boljšo epidemiološko sliko in so pri njih smučišča tudi zaprta. Poglejte Avstrijo, res v Avstriji so odprli smučišča, ampak imajo bistveno boljšo epidemiološko sliko, kot jo imamo mi. Smučišča so bila odprta v času, ko so bile odprte tudi trgovine in mnoge druge dejavnosti, tik pred prazniki, zato ker je bila Slovenija dolgo časa zaprta. Zdaj, čez praznike, pa je mnogo dejavnosti ugasnjeno, in tudi smučišča bodo odprta, ko bodo za to izpolnjeni pogoji. Kot veste, smo organizirali množična testiranja s hitrimi antigenskimi testi. Tudi 7000 ljudi se je presejalo na tak način in tudi veliko število atipičnih je bilo odkritih. Skratka, v populaciji je kar nekaj virusa in iz teh razlogov se bo tudi s hitrimi antigenskimi testi nadaljevalo. V torek 29. bo državni zbor odločal o sprejetju 7. protikoronskega svežnja. V tem svežnju je tudi določba, s pomočjo katere bo država iz proračuna krila stroške za hitre antigenske teste tudi za vse delovne organizacije, za vse zaposlene. V tem primeru lahko zagotovi tudi hitre antigenske teste
za smučarje, da bi lahko smučanje potekalo varno. Na drugi strani pa je treba do četrtega poskrbeti predvsem za pogoje, da se odpre ponovno šole, da se odpre vrtce. Če želimo odpreti prvo triado, potem je treba zagotoviti boljšo epidemiološko sliko. Vsak dan posebej pripovedujemo o tem in poročamo, kakšno je stanje v bolnišnicah. Največ skrbi polagamo v to smer. Kot ste slišali danes, imamo v tem trenutku zasedeni nekaj manj kot 1200 postelj, še vedno pa imamo preko 200 ljudi na intenzivnih oddelkih in to so stvari, s katerimi se v teh dneh najbolj ukvarjamo. Ko bodo izpolnjeni pogoji, bodo sproščena tudi smučišča. Torej, ali je v tem trenutku državljanska nepokorščina na mestu ali ne, to se mora vprašati vsak posebej. To je vprašanje za vsakega izmed nas. Smučišča bodo odprta. Jasno je bilo povedano, da želi vlada ustvariti pogoje, da bi to bilo mogoče že s 1. januarjem prihodnjega leta. Do takrat nas ločuje nekaj dni. Ministrstvo za zdravstvo se trudi, da bi v tem času prav vsi zdravstveni domovi izvajali tudi hitre antigenske teste, kar pomeni, da bi bili ljudem vedno na voljo in potem ima vsakdo lahko zaston, brez dodatnih stroškov, negativen test za popotnico, da se odloča, kam bo hodil in kaj bo pravzaprav počel. Tisto, kar je v teh dneh dovoljeno, pa je dogajanje v gospodinstvih, v mehurčkih, tudi to prosto gibanje, ki ga imamo na svežem zraku za rekreacijo, je namenjeno družinskemu okolju, družinskemu mehurčku. Radio Ognišče, naslednje vprašanje. Ja, lepo zdrav. Verjetno bo znano prihodnji teden, kako bo šolami po 4. januarju, pa zanima me tudi, ali bodo hitri testi smiselni tudi za zaposlene v šolstvu. Ne vem, če sem pravilno razumel poanto vašega vprašanja. Kdor ne bo naredil hitrega testa v šoli, ne bo učil. To je jasno. Samo varna šola lahko omogoča šolanje v šoli. Iz teh razlogov vlada pripravlja množično testiranje, s katerim naj bi še pred začetkom šole v soboto in nedeljo, se pravi drugega in tretjega, pretestirali ključni del zaposlenih v šolah, prva triada in v vrtcih, zato da bi se vrtci in prva triada lahko aktivirala. To je zahtevna akcija, ki nas čaka, ampak že pred tem se vlada trudi, da bi ustvarila tudi pogoje za to, da bi prvega lahko smučali. In prosim, da razumete, da gre za celo vrsto izjemno zahtevnih, usporednih dejavnosti. Gre za hitro testiranje, gre za cepljenje, gre za odpiranje novih testnih točk in vse to je treba zagotoviti v tem tednu, ki je pred nami. Naslednje vprašanje. Alenka Gabrovec, časopis Slovenec. Pozdravljeni. Že dele dva dni imamo po 1200 v bolnišnicah. Ne? In to je eden izmed pogojev za preskok na rdeči območje vladnega načrta. Kaj to pomeni v praksi, da z ponedeljkom dalje bojo pač frizeri in tist, kar naj bi se odpiralo, odprti ali čakamo na pač odločitev vlade. Hvala. V vsakem primeru bo treba počakati na odločitev vlade. Vlada je nekatere dejavnosti omejila, vlada bo nekatere dejavnosti tudi sprostila. Odvisno je pač od epidemiološke situacije. Zato vam vsak dan poročamo o tem, kako pri tem napredujemo. Verjamem, da bomo uspeli v nedeljo celotno starejšo populacijo v domovih precepiti. V naslednjem paketu, ki ga pričakujemo do konca tedna, bomo cepili druge starejše, ki živijo izven domov, živijo samostojni. In ti so včasih še v veliko težjem položaju, ker če zbolijo in se vrnejo iz bolnišnice, nimajo več kam. Torej, te ljudi je treba takoj pocepiti po starostnih kategorijah, od najstarejših proti mlajšim. In tako se bo to
cepljenje nadaljevalo po dinamiki 16.575 vsak teden. To pomeni, da bomo imeli na mesec praktično več kot 60.000 cepljenih. Prvič, ampak ker moramo potem začeti ponavljati, je ta številka potem nekoliko manjša. Ampak s tako dinamiko in v pričakovanju, da bo cepivo Moderne registrirano že v prvem tednu januarja in da bo potem v nadaljevanju sproščena tudi dobava tega cepiva, pač računamo, da bomo v približno primerljivih količinah dobili tudi drugo cepivo. Potem sledijo vektorska cepiva AstraZeneca in Johnson & Johnson, takoj ko bodo registracije upravljene, bo Slovenija med kupci tudi teh vrst cepiva. Tako da bomo pospeševali število cepljenih, potem lahko pridemo hitro do situacije, da lahko cepimo v mesecu več kot 100.000 ljudi, kar pomeni, da bi s tako dinamiko, s takim bolj celovitim pristopom in uporabo večjih cepiv, tam nekje do konca maja ali pa začetka junija, vendarle dosegli že polovično precepljenost in takrat bomo lažje zadihali. Ni več vprašanj, mi sporočajo z režije. Hvala lepa za vašo udeležbo, za spremljanje tiskovne konference. Hvala obema gostoma, hvala tolmački, ki je sama zdržala celo uro. In s tem lahko našo novinarsko konferenco danes zaključim. Lep preostanek prazničnega dne in nasvidenje do naslednje tiskovne konference. Hvala lepa.